Hiter tempo našega vsakdanjega življenja, ki nas spremlja tako v šoli kot izven nje, nam pogostokrat zakriva pogled na živa bitja okoli nas. Večino časa se tako ne zavedamo bogastva in izjemne raznolikosti življenja, ki nas obdaja. Ne zavedamo pa se tudi pomena te raznolikosti za naša življenja in za naše preživetje. V tem dokumentarnem filmu bomo spoznali, kaj je biotska raznovrstnost, kako vpliva na življenje in kaj lahko naredimo za njeno ohranjanje. Biotska raznovrstnost je temeljna mreža življenja oziroma je hrbtenica vsega življenja na našem planetu. Nanaša se na raznolikost in različnost živih bitij, od rastlin do živali in mikroorganizmov. Vključuje tako vse oblike življenja kot življenjske prostore in ekosisteme. Nanaša pa se tudi na vse povezave med vsemi različnimi organizmi in raznolikimi okolji. Ko govorimo o biotski raznovrstnosti, govorimo o raznolikosti vrst, teh je milijonov, o raznolikosti genov, ki jih je bilijone razlik, v določenih ekosistemih. Lahko pa se biotska raznovrstnost nanaša na raznolikost samih ekosistemov, ki jih je več tisoč. Večja je biotska raznolikost, bolj je ekosistem stabilen in večja je odpornost na spremembe, vključno z najbolj korenitimi. In obratno, manjša je, manj je ekosistem odporen na spremembe. Recimo, posegamo v naravo, uničujemo posest, onesnažujemo vodo in potem tudi onesnažujemo s tem rastline, prostor živali, življenjski prostor. Narava mi dostikrat pomeni veliko sprostitev, ne vem, sam sprehod s kužkom ali pa kaj takega. V bistvu opažam, da se naša narava ful spreminja, že tako, kako gledam na svet, v bistvu. Skozi se pojavljajo nove stanovanja, bloki, kar me v bistvu zelo moti, ker premalo narave imamo, čeprav Slovenija spada pod državo, ki ima veliko narave, ampak še vedno premalo. Rastline izumirajo, živali izumirajo zaradi vseh teh industrij, zaradi onesnaževalnega okolja. Definitivno smo Slovenija zelo dobro ohranjeni, kar se tiče narave. Je pa res, da je veliko živalskih vrst in rastlinskih vrst pri nas tudi ogroženih. Biotska raznovrstnost je ključna za zagotavljanje naših materialnih in nematerialnih potreb. Za zadovoljevanje teh mora naravni ekosistemi dobro delovati in morajo biti zdravi. Biotska raznovrstnost zagotavlja ljudem pogoje za življenje. Od nje je odvisno naše preživetje, zdravje in dobro počutje, kot tudi kakovost našega življenja. Ljudem zagotavlja hrano in možnost njene pridelave, čisto vodo in zraka. Hkrati pa pomembno prispeva k boju proti podnebnim spremembami, preprečuje širjenje nalezljivih bolezni ter nam omogoča razvoj novih zdravil. Ribe in morske živali, na primer, so glavni vir beljakovin za 1 milijardo ljudi. Zdravi ekosistemi so ključni tudi za pridelavo hrane. Zdrava prst, polna mikrobov, polna hranljivih snovi in namreč omogoči rast naših poljščin. Ključno vlogo pa igrajo tudi raznolike vrste žuželk. Te oplojujejo naše poljščine in so tako ključen del cikla pridelave naše hrane. Zdravi ekosistemi ljudem ohranjajo zdravje. Na primer, zdrava drevesa in grmičevje nam zagotavljajo čist zrak, ki ga dihamo, saj vsrkavajo v našem zdravju nevarne snovi. Onesnažen zrak prispeva k 7 milijonov prezgodnjih smrti ljudi na leto. Zdravi ekosistemi čistijo nevarne snovi iz vode. Na primer, mokrišča so ključnega pomena v teh procesih. Hkrati pa so gozdovi in mokrišča ponori za toplogredne pline, saj so sposobni shranjevati in preoblikovati CO2 v hranljive snovi za prst. Biotska raznovrstnost v obliki obširnih koralnih grebenov in priobalno vodno rastje, na primer mangrove, omogočajo, da so človeške naselbine na obalah zaščitene pred najhujšimi posledicami morskih podnebnih pojavov, ki bi drugače z vso silo udarili po teh predelih. Ko opazujemo naravno okolje, ki nas obdaja, si težko predstavljamo, da se lahko korenito spremeni. A stanje glede biotske raznovrstnosti danes ni rožnato. Večinoma skrito našim očem namreč poteka hitro in obsežno izumiranje različnih živalskih in rastlinskih vrst. S tem pa izgubljamo biotsko raznovrstnost planeta, ki je izjemnega pomena za naše življenje.
Stanje in trendi glede biotske raznovrstnosti so zaskrbljujoči. Glede na ocene Mednarodne zveze za ohranjanje narave je od 150 tisoč živih bitij ključnih za ohranjanje biotske raznovrstnosti ogroženih več kot četrtina. Glede na organizme so najbolj ogrožene, da izumrejo dvoživke, in sicer kar 42% vseh, sledijo morski psi in skati, korale, raki ter sesalci in plazilci. Živali in rastline v zadnjih desetletjih izumirajo z neverjetno hitrostjo, 100-krat do 1000-krat hitreje kot v kakršnemkoli drugem obdobju v zemeljski zgodovini. Mislim, da dostikrat delamo stvari, katerih se sploh ne zavedamo, ki to biodiverziteto ogrožajo. Že sam enči gumi pljunemo na tla, pa si mislimo, se je samo enči gumi, ampak ko to naredi 100 ljudi, ni več samo enči gumi. V bistvu uničevanje naravnega habitata določenih vrst, tudi nezavedanje ljudi, da so določene vrste ogrožene in kako se je treba v naravi obnašati, onesnaževanje definitivno, klimatske spremembe. Človek se mi zdi glavni dejavnik, zato ker v bistvu z vsemi poseganji v naravo, z vsemi industrijami ful onesnažujemo. Ampak se pa tudi manjša. Po mojem največji razlog za to je gradnja novih objektov, treba se je širiti, gospodarstvo se razvija. Prihaja do tega večinoma zaradi ljudi, tudi naravne katastrofe, ampak se mi zdi, da v zadnjih 50 letih je sigurno več zaradi ljudi. Za spreminjanje okolja in izumiranje živih bitij ter s tem za nižanje biotske raznovrstnosti smo odgovorni predvsem ljudje. Naše delovanje, naš način življenja temelji na nenehnih posegih v okolje. To pa vključuje okoljsko škodljivo izkoriščanje najrazličnejših naravnih virov. Od prekomernega lova in ribolova, prekomernega sekanja gozdov, intenzivnega monokulturnega kmetijstva in prekomerne uporabe nevarnih škropiv do vpeljave različnih tujerodnih rastlin in živali, ki uničujejo biotsko raznovrstnost. Izjemno uničujoče za biotsko raznovrstnost pa je tudi onesnaževanje voda, prsti in zraka s strani proizvodnje in potrošnje. Ljudje se napram drugim živim bitjem razlikujemo glede na stopnjo svoje sposobnosti vplivanja na naše okolje. Nobeno drugo bitje ni bilo in ni sposobno tako korenito vplivati in predvsem negativno vplivati na okolje s svojim delovanjem. Postopno vedno hitreje uničujemo življenjske prostore raznolikih živih bitij. S svojimi večplastnimi uničevanji ekosistemov, vključujoč pretirane rabe naravnih virov, tako spodkopavamo sposobnosti za samoobnovitev prisotno v teh ekosistemih. Z našim delovanjem tako uničujemo ekosisteme, jih drobimo in degradiramo. Z uničevanjem biotske raznovrstnosti spodkopavamo lastno preživetje, saj postajamo bolj izpostavljeni različnim novim grožnjam za naše zdravje, za našo dobrobit, kot so na primer pandemije. Ne glede na zelo resno situacijo, obstajajo različni načini boja proti uničevanju in zmanjševanju biotske raznovrstnosti. Mnogi akterji iz različnih delov sveta so namreč pričeli vpeljevati raznolike rešitve za ta problem. Od dviganja zavesti, spreminjanja potrošnih vzorcev, čiščenja okolja, različnih aktivnostih usmerjenih na zmanjševanje onesnaževanja ter netrajnostne rabe naravnih virov, do ponovne vpeljave že izumrlih živih bitij. Osnovni cilj prizadevanj v okviru boja proti zmanjševanju biotske raznovrstnosti je omejiti in preprečiti negativen človeški vpliv na okolje. Ukrepi segajo od tistih, ki ohranjajo biotsko raznovrstnost, do tistih, ki jo obnavljajo. Ukrepi usmerjeni v regeneracijo so na primer različni projekti ponovnega vpeljevanja različnih živali v ekosisteme oziroma področja, kjer so izumrle. Pogozdovanje in zaščita gozdov je tudi eden od pristopov. Gozdovi so namreč prostori, kjer je največ biotske raznovrstnosti. Hkrati pa čistijo zrak in vodo ter so naravni ponor za toplogredne pline, predvsem za ogljikov dioksid. Določeni premiki so opazni na ravni globalnih politik. Države so se namreč dogovorile, da bodo zaščitile 30% kopna in oceanov ter obnovile degradirana naravna področja do leta 2030. A ti cilji niso bili podprti s konkretnimi ukrepi in pravno zavezujočimi sklepi.
Ohranjanje biotske raznovrstnosti je ključno za našo sedanjost in prihodnost. Zato je nujno, da problem razumemo celovito. To vključuje spremembo naših lastnih, netrajnostnih, potrošniških navad in hkrati zavedanje, da to ni dovolj. Nujno mora vključevati tudi našo participacijo kot aktivnih državljanov. Sprememb pa ni mogoče doseči, da delujemo kot posamezniki, temveč zgolj z mobilizacijo in skupnim delovanjem.